8. minuta, prvi gol za ekipo Slavije. Podal je igralec številko 88, Nik Kristijan Petrović. Gol je dosegal igralec številko 56, Maj Turšič Sečkar. Thank you.
minuta, drugi gol za ekipo Slavije. Podal je igralec številko 7, Milan Janežič. Gol je dosegel igralec številko 88, Nik Kristijan Petrovič. Thank you.
Igra se zadnja minuta v prvi tretjini. Minuta prvi gol za ekipo Olimpije. Podal je igralec številko 9, Anže Žežel. Gol je dosegel igralec številko 13, Borna Kopač. Thank you.
Igranec Slavije, številka 5, nič bolje, 2 minuti kazni, da je zadržavanje ostalice. Ekipa Slavije v popolni postavi. 26. minuta, tretji gol za ekipo Slavije. Gol je dosegel igralec številko 45, Bruno Idžan. Thank you.
31. minuta drugi zadetek za ekipo Olimpije. Podal je igralec številko 13, Borna Kopač. Gol je dosegel igralec številko 16, Val Enej Jenko. Igralec Slavije, številko 56, Maj Tušič Sečkar, 2 minute kazni zaradi nepravilnega oviranja.
Kazenski strel za ekipo Olimpije, ker je igralec Slavije pokril ploščico v golmanskem prostoru. Kazenski strel je uspešno izvedel, igralec številko 13, Borna Kopač. Igralka številka 9, Gaja Pezdir, 2 minuti zaradi igranja z visoko palico.
Ekipa Slavije je popolnika Slavije. Igralec Olimpije, številka 10, Nik Sečan, 2 minuti kazni zaradi držanja. Igra se zadnja minuta v drugi tretjini. Thank you.
Igralec Olimpije, številko 9, Anže Žežel, 2 minuti kasni zaradi udarca s kolenom. Thank you.
Igralec Olimpije, številko 18, Tevž Zibar, 2 minuti kazni zaradi zadrževanja s palico. Ekipa Olimpije v popolni postavi. Gol za ekipo Slavije in dosegel igralec številko 43, Roko Goršič. Yeah.
Igralec Olimpije, številko 13, Borna Kopač, 2 minuti kazni zaradi udarca stalica. Ekipa Olimpije v popolni postavi. Šesti gol za ekipo Olimpije. Podala sta igralec številko 10, Nik Sečer, in igralec številko 13, Borna Kopač. Gol je dosegel igralec številko 15, Aljaš Zupančič.
Igrata se zadnji dve minuti v tretji tretjini. Končana je tekma, zmaga Olimpije 6:4. Najlepša hvala vsem za obisk.